Včasih 100 ljudi, ki so posneli v Božji besedi. Tako da naj se smejo Božji besedi. Kar je bilo. Oče, hvala, da bomo dobili ta prostor nazaj. Hvala si, da je to naš prostor. Si hodili čez stran svoje roke. Spusti ta plac za imeno Jezusa. Spusti ta plac za imeno Jezusa. Hvala ti, da si se celo našel odvetnico. Veste, da je prišla na čorča, kar je bilo. Padla dol v duhu, ti vodo, kar je bilo. Prvopolno je bilo točno to, kar se dogaja, kar je bilo. In tako da res, Bog je znam, kar je bilo. Amen? Ok, dajmo se pogledati, arena vere. Arena vere. Tako ena stvar, ki mi je Bog pokazal, ti moraš biti v areni vere. Ti ne moreš zmagati bitko s hudičom, če šakiraš z njim pod njegovimi pogoji. Amen? Jaz, če ti, jaz pa ti, če hodba v naravno, mi pa ne bo mogla izpolniti Božjo usodo. Jaz sem ti morala hoditi v naravno, ampak moram reči nekaj več. Moram naj biti ena druga dimenzija, šesta dimenzija, dimenzija, ki je slično Boga, ki je hodba povedi. Kako bo od Kerovneča dubil cerko novo hrepnico? Kako, če zdravnik pravi, da je nemogoče? Cerko to ne moreš z umom uzdraviti tega fanta, ne moreš. Ne mogoče. Kolikor sem jaz hotel za koga mod, pa sem hotel, da ozdravi, pa se ni zgodil. In kako veš, da nisi v duhu? Zato, kako si moral, pa se nač ni zgodil, si je rekel, nač si ni zgodil. Eko? Zato, kako gledaš naravno. Dajmo si pogledati. Začetni citat, haleluja. 2. Korinčanom 5, 7. Hvala ti, Jezus, za vero. Oče, molim, da vse, kar verjamemo, da vse, kar smo nekaj verjeti, spet začnemo verjeti, Oče. Vsako tvojo obljubo spet oživiš, haleluja, in nas porinaš naprej, Oče, da ne bomo več padali, haleluja. Da ne bomo več v neveri hodili, haleluja, Jezus. Da ne bomo zavlačevali Božji obljub tako kot Abraham, haleluja. A veste, da Abrahamu ne bo treba to dolgo čakati? Ne bojte. On je preveč stvari vmesil, Jezus. Kaj jaz pa ti v mesu delal, podaljšuje v Božjo voljo. Moral v duhu, reče komu, bod v duhu, kaj je bilo. Splača se ti biti v duhu. Ne splača se ti muditi, ko boš zamudil. Cerko, men vedno, ko se mi je mudil, sem bolj zamudil, kaj je bilo. Mese je v petek se mi je mudil v Maribor, kad sem je opremil za Đorđa, men se je mudil tok na miti, da sem že malo zamujil, da sem šel čez dvojno črpal. Pa vmes sem se pripričal, da nimam nobenega pocaja vmes. A pa kako ne sedem pocaja, če je po onu srebrnem meganu brez lučk? Kako bi ga jaz videl? Nisem ga mogel videti. I vada, on je mene videl, haleluja. In me ostavil in sem dosti kasneje pa šel na miti, kolikor če bi šel pravilno na pori. Kad se mi je mudil, sem ful kasneje pa šel na miti. Sem mi preveč mudil. In ne sem to, ampak mi je naročil mene prekrške, ki jih sploh naredil nisem. Še kjero sem rekel, zdaj se bom prepil. Jaz vedno kaz avtocestih, ki nisem prepil. Jaz obražam ta plac, ko mi bučka obleko. In čim sem pa šel iz avtocesta, sem se prepil, sem gledal, da bojal vse kulice. In potem vidim ono dvojno črto, vem, da vse okolj bom spet 5 minut zgubo gledal. Mi je mega, mudil se mi, Božja služba, Božja služavnik sem. Hvala, da bo šlo zdaj čez bojno črno. In kar nekaj, srebrno mega mi ono modro lučo, pa se na mori mene ustavljati. In sem ga kar ignoriral. In je par križice se vozil tam, ko sem šel še za mano. Pa sem ga najbolj da ustavljal. Se ustavljal, se še on ustavljal. In pa mi je solil za vse živo, ker sploh naredil nisem. Ne normalno. In potem sem prišel na miting, ki sem rekel, Bog, dal bom 40 evrov. Pač molil sem, najprej sem predal to Jezusu. A veste, da je Jezus to že odplačil ta moj greh. On je že to odplačil, sve ko Jezus se radi dol. Pomagi mi, da več nam grešil, ali dol. In potem sred slavljenja, ko se je začel, jaz sem imel težak čas slaviti. Ko včasih, ne vem, 250 evrov, če tako je plačaš, se dobro zdiš. A tako plačaš samo 250 evrov. Ok, bom želel te 250. Bo včasih si v taki sezoni, kad ti to veliko nalje. In jaz sem v taki sezoni, kad mi je bilo to dosti, mi je pomelo 250 evrov.
In sem malo težje storil, moram priznati, malo sem težje storil, vsakeč, ko sem se hotel kaj spraviti v depresijo, sem vedel, da Bog sploh ne ve, o čem govorim. Bog ne ve, da sem jaz prekršek naredil. Ko se odločil, da bo pozabil, moja greha. On tisti trenutek, on je pozabil, da sem jaz kar tako, ampak ni pozabil, da moram jaz to plačati. Kaj rekel, zato sem začel ta element furat, preč bi fura element greha, evo. In potem svoj, sem grešil, jo kakšen grešek, sem grešil po milosti. Zdaj, ti si nova stvar. Amen. Amen. To je tu areno vere, ti si, recimo se, ti si nova stvar. Cerkvo, jaz si ti imao božansko naravo, haleluja. Ne bi govoril, da si grešnik, haleluja. Ne bi govoril, da si grešnik, haleluja. Haleluja, greh je na te strani, haleluja. To je tema, haleluja. To je luč, to je Božje kraljestvo, haleluja. To ni Božje kraljestvo, amen. Greh je na te strani, cerkvo. Greh ne more iz tabo sem, ne more, haleluja. On ne more, če skri Jezusa, haleluja. Ne more, on ni tle stavl. Haleluja. Filozof si šel čez bojno črto, pa greh ni šel tabo tja, haleluja. Greh je šel tle, haleluja. In prej, da boš ti videl, da si Božja pravičnost, znači boš na njo Boga, amen. Boš videl, da si Božja pravičnost, na njej, da si Božja pravičnost. In se pač, med stavljenje to furu, haleluja. In potem sem sprašal Boga za njegovo rešitev in sem dobil cifro. 40 evrov, haleluja. To je dosti boljš kot 250. 250 je dosti boljš kot 500, ampak 40, da pa bo Boga, haleluja. In sem dal 40 evrov ofer in haleluja. Sem pozabil na ta problem, da sploh obstaja. Amen. A smo pet prej Bog, ti so kontroli. Ker, če bi jaz še skrbel, od pet, jaz bi še danes to skrbel, pa Bog ne bi bil. Ampak zakaj? Ker mu jo nisem predal, kaj je bilo. Ker ne mora biti jaz in on v kontroli, kaj je bilo. Ne mora, Bog pravi, prelož svoje skrbi name, kaj je bilo. Da bom jaz to skrbel zate, to je arena vere. Kad priješ v areno vere, ti predaješ Bogu, kaj je bilo. Amen. Amen. Dajmo se to pogledati v Izaiji 1.18. Izaija 1.18. Izaija je imel največ novozaveznih obljub. In posluš, kaj pravi, pridite, pravdajmo se, govori Gospod. Če so vaše grehe rdeči kakor škrlat, bodo beli kakor sneg. Če so rdeči kakor bagrenina, bodo beli kakor volna. Posluš, da je to. In doskrat je končano. Rečemo, ok, Bog pa pri, pravdajmo se. Dej vas je na legalnih terminih pogovarjati. Dej predstavo legalno svoj primer. Nekaj nekaj prijel v Bogu. Mi prej prijemo v Bogu in imamo kar cel koš enih stvari božemo. Banane, knjiško, vse skor zmesto. Dej mu legalno predstavo svoj primer. Legalno pomeni po Božji besedi. Tako kot stvari delujejo. Jaz lahko prijem Bogu in mu jamrem in mu tečnarem in mu tožem in se nič ne bo spremenil. Bog hoče, da prijem k njemu in se pravdam. Kako se pravdam? Ja, govoriš resnico, predstavljaš dejstva, govoriš po zakonih. Zakon veri, recimo. Bog ne deluje glede na potrebo, ampak mora svoj primer predstaviti in iti po njega in ga usvojiti. Mora biti v areni veri. Amen. In to sem rekel recimo s tem primerom, ko sem rekel, nič, to moramo rešiti, ta denar moram dati, ampak ga nimam, jaz nimam 250 evrov, ampak moram ta primer predstaviti Bogu in sem ga začel slaviti za to, kdo on je. Začel sem ga hvaliti, kdo on vse je v mojem življenju. Začel sem mu citirati citate, ko govoril o tem, da on skrbi za me. Začel sem govoriti, veruj in tako naprej, v veri, v prosperitet in tako naprej. In zdaj pogled, to ni dosti. Poglej naslednji citat. 19. Če me boste poslušali, boste uživali dobrine življenja. Se pravi, druga stvar je pa, zdaj pa njega poslušali. Amen? Ne samo dati shopping listo, posluš ga, kaj ti govori, da naredi. Amen? On ima vedno odgovor za me in za te. Jaz ne moram hoditi po veri s tem, da samo sedim v svojem hotelu pa izpovedujem besedo. To je začetek. Amen?
To je začetek. To, tam v duhu izbojujem zmago, ki jo moram polno ravno hoditi. Oni so, cerkev, mi bi radi marširali okoli Jeruzalema, pa zavzeli Jeriko, kar je gore. In moramo okoli Jeruzalema marširamo iz povedov, mi moramo okoli Jerike, kar je gore. Bo še tako bo hoče. Njegov navodilo za mi bilo, da je 40 evrov, kar je gore. In potem, kar je cerkev, meni je bilo tudi 40 evrov, velik zadrž. V operi, namaz da bi špalil, da bom zbog kajem plačil, ker sem imel samo nekog dni časa. Kaj je bilo, sem dal z veseljem, zato ker sem se naučil, da Bog vedno deluje, da se splača njegov Boga. In sem dal 40 evrov, kaj je bilo, sem se mu začel zahvaljivati in tist trenutek sem dal Boga v kontrolu. Tist trenutek, jaz sem nekaj skrbeti cerkvi. Jaz sem nekaj, zato ker sem mu predstavil svoj primer. Povedal sem mu, kaj verjamem, povedal sem mu, kdo je on, in potem sem poslušal in naredil to, kar mi je on rekel, kar je gore. In kar narediš to, kar ti on reče, takrat vstopaš v počitek vere, te musiš to povedati. Se pravi, danes govorimo, kako biti v areni vere. Poglej si tale citat, Hebrejcem 3. Hebrejcem je v novi zavezi, Hebrejcem 4. Kdor namreč stopi v njegov počitek, se spočije od svojih del, kakor se je Bog od svojih. Potrudimo se torej stopiti v ta počitek, da ne bo kdo po tem zgledu padel zaradi neposlušnosti. In tukaj govori v veri, celo to poglavje četrto, govori naj stopim v počitek vere. Okay. A ni čudno, da se moraš truditi, da stopiš v počitek. Eko, malo paradoksno je to. Da se moraš truditi, da boš počival. Jaz nekako sam, jaz se odločim, da bom počival, se nače trudim. Se uležem v pozor, na kauč tam, in tako je počival. Ne da bi se trudil. Se pravi, tukaj govorim neke druge vrste počitka. In to je počitek, ki se moraš potruditi, da nekaj skrbeti. Da se nekaj um razbija, ker si vse naredil, ker ti je Bog rekel naredil, vstopil počitek vere. To pomeni, po kako se potrudiš, je tako, da ga slaviš. Tako da svoje misli daš v pokorčeno Jezusu, haleluja, in nekaj skozi razmišljati, kva vse je narobe, kva vse moraš narediti, kva vse je še ni dobro. In tako Bog ni vzotroljen, ko postopiš v počitek vere, haleluja, si dal Boga v bitko, amen. In zdaj se On bori za te, ko si ga dal ti, ti si vstopil v počitek vere in si zdaj On bori za te. In po srečanju je pošla k meni ena sestra, ki je rekla, moram ti dati 40 evrov. Sem rekel, kaj je bilo, 40 evrov sem že nazadil. Kaj ti je, to je što hitro, kaj je bilo. Se pravi, zihr bom v 2 tedni dolgo 350 evrov, če sem že v eno nemo 40 evrov. In potem sem še naprej zahvaljal in potem sem potem naslednji dan je George WC iskal tam v baptistični cerkvi, sem rekel, jaz nekje WC, bila ta pravja, kaj ima na WC. In da pelam tam, on ima vzun, moraš iti nekaj ven popolne WC in mu držim torbo, je rekel, prim torbo, mu držim torbo in on gre na WC in ker je prišel z WC, je rekel, Bog mi govori, ti mora da znači. In odprej vno torbo in mi da 300 švicarskih frankov in to je bilo 250 evrov. Šta ne vedem? Vidite, kako je dobro, da se vzameš čas za človeka, pa ga na WC peleš. Amen? Bog posluša Bogu, kar je bilo. Cepo, vratarji nam odpirajo vrati. Ne? Če si ti preveč ponosen, ne bo človeka na WC peval. Eto, zato ponosen človek ne je mislil, da bo tudi pokaj od Boga. Možeš ponižen, kaj bo. Vsak človek je lahko vratar, kaj bo. Ti ne veš, kdo je ključ tvoje usode, kaj bo. Amen? Ti ne veš, kaj je cerkev Lare danes ti. Jaz sem preko Lare prišel v Romunijo 2 dni za ston snemati. Preko Lare, kaj bo.
Tukaj Lara, valjda, jaz sem tudi mogel prijeti, ampak on tipe Laro vprašal, kje je kakšen človek v Sloveniji, ki ga zanimajo krščanski mediji, je rekel, tukaj je. Amen. In je Lara pisao meni, sem prišel, a razumel, še vse? Kaj je eno, ne bi, recimo posedel, ne bi ponosil, to ni dobro. Kar je v cerku, vsak človek je lahko ključ, cerku Jezus, v Jezusu rodoslovje se je prostitutka upisala. Ne čistnica se je upisala. Ni dobro upisala, ker je tam malo mahala z robčkom, pokazala pot, kje ne pride, da osvojijo mesto. Razumeš, ne misel, da je to cerku, če smo v duhu, mi moramo biti, reči nekomu, bot v duhu. Haleluja, pomagi nam Jezus, haleluja, da operiramo v duhu. Haleluja, pomagi nam, da operiramo v duhu Jezus, haleluja. Da novo delali v mesu, haleluja. Cerku, jaz še zdaj trpim določene stvari, ki nisem delal v duhu, haleluja. Ker se ti mudi, pa ne narediš nekaj v duhu, lahko več let trpiš, haleluja. Ampak hvala Bogu za njegovo milost. Amen. Amen. Bog je kar GPS, ki te po najkrajši poti spet na dar, znači, če ga vključiš, se vrneš na dar. Cerkev, jaz pa ti, mi da moramo biti v duhu. 2. Korinčanom 5.7, s tem citatom bomo začeli. To zdaj še ni bilo začetek. 2. Korinčanom 5.7. Zdaj se snemam, ker nočem pridigati eno uro. Hočem 45 minut govoriti, haleluja. 13 minut, če govorimo, haleluja. 2. Korinčanom 5.17. Ne, 2. Korinčanom 5.7. 2. Korinčanom 5.7. Saj v veri hodimo in ne v gledanju. V veri hodimo, ne po gledanju. Kratek citat, ampak ful močen. Jaz sem ti preveč hodba v gledanju. Preveč v gledanju. In pol pridva v situacijo, haleluja, ne gre, ne da se, ne vem kako, haleluja. Cerkev, v duhu so vse, vsi odgovori za naj, so v duhu pa pravni, haleluja. Vsaka informacija, ko rabo, vsaka priskrba, ko rabo. Peter je rekel, jaz je rekel, Petru, pet ja, tam boš videl ribo, riba je glih en biser, se je zataknil v grlu, da je pomagi ribi, pa haleluja, bomo še dal to počal, haleluja. Ne, nikde. Pa je tjale, tamle en osel me čaka, čist nov avto me čaka tamle, reč tipu, da če bo slučajno vam prišel, kar pet me njegov dvoriče vzem avto, če bo pa tip slučajno dol prišel, gledaj, potaj z njegovim avtom delati, prej, boš dobil to Toyota nazaj, sam delajo moj gospodar, a ti bomo nazaj, ali je dobro. In pa je tip šel, vezi onga osla, da bo, ja, ali je dobro, in tip je vam prišel, točno, kaj je su. Zakaj ti je rekel? Zato, ker če jaz sem ti v duhu gledal, mi ga vidva stvari predan se zgodijo. In potem lahko v fizičnem tja pridava, kar je dobro. Jaz se spomnim, kaj sem prvič Erol videl, kar je dobro. Cerkev, jaz sem jo 2 ure kasneje videl v poročnem gledu. Kako to? Ja, videl sem, kaj se bo zgodilo čez 7 let, kar je dobro. In se spomnim, potem je 3 leta zatem, ker sem že obupil na tem, da se bo ona kdaj potela z mano poročiti. Čez 3-4 leta, sem sedel za mizo z bratom v njegovi kuhni in glih Carol sem rekel, da če bo prišla ta Božič v Slovenijo, pol ajde, bom še verjel, da bo kaj iz tega, če ne bom pa neko verjel, da se bom daj poročil, če ne bo prišla. In on rekel, da ne bo prišla. In sem rekel, ok, nič ne bo iz tega, pač Božja volja se ne bo zgodila. Imaš to v sobodno voljo. Ti ne moraš eni ženski reči, da se mora poročiti tam. To ne dela, če slučajno še ne sporočen, to ne dela. To mora biti iz ljubezni, amen. To mora biti svobodna volja, haleluja. In ker sem se pogovarjal s tem človekom, sem videl sebe na avionu. Naslednji teden že. Jaz sem videl, to je bilo, ne vem, v nedeljo, jaz sem videl, da v torek sedim na avionu. Stočuje, da v torek sedim na avionu, haleluja. To je sveti duh. S tem, da dnare še spoh v nedeljo imel, nisem, kaj se je zgodil, v ponedeljo sem dobil dnar, v nedeljo sem kličil, sem rekel, da je avion zaseden. V ponedeljo dnar dobil in spet kličem, ja, en je odpovedal, haleluja. Sem jaz stopil. Ampak, kaj znaš,
Če jaz, Bog da najprej tebe v prihodnost, pogreš pa ti tja, haleluja. Amen. Druga Korinč, pa ne, Efežanom, je samo eno pismo, Efežanom 20. Bog nas je, mi smo Božje stvarstvo ustvarjeni v Jezusu Kristusu, za dobra dela, v katera nas je Bog vnaprej poklical, da bi jih delal. Pri nas si ti rodil, je Bog že videl, kjera dela je pripravil zate. Bog pa pripravlja na zate dela. In zdaj, če ga boš poslušal, boš več teh del izpolnil. Bolj, ko ga boš poslušal, več del. Kaj je pa te, da si njegov učenec, da rodiš vsaj? Janez je v Evangeliju, 15. poglavje. Ok, se pravi, bo to areni vere. Zakaj? Zato, ker živimo, ne potem, mi živimo potem, ker verjamo, ne potem, ker gledamo, kaj bi bilo. Tvoje duhovne oči morajo biti močnejše od tvojih fizičnih oči. To, kar ti vidiš duhovnimi očmi, ti more postati bolj močno, kot to, kar vidiš s fizičnimi očmi. Amen? Amen. A mogoče to zdaj preveč fanatizem? Amen. In potem sem prišel domov, haleluja, karto imam, in naenkrat me nekaj zvije v duhu. Naenkrat me nekaj, cerko, mi smo duhovna bitja, haleluja. Naenkrat me nekaj zvije v duhu, padem na kolena, pred svojo posto, začnem mod, in spet se vidim v Carolinem avtu, kako mi neko slabo novico razlaga, namreč, da obstaja še nekdo, nekje, haleluja. Zdaj govorim realne stvari, haleluja, ne? Kako ne ti govorim areno vere, če nisem šel sam čez to, amen? In še čez to bo mogo iti, kar je bilo. Cerko, če jaz sem ti ne rabva vere, on najboljš nis ne hodil v Božjo sodbo. Če tvoj life tak, da ti naravno, to, kar v naravni delaš dovolj, ti še nisi vstopil. Mislim, nisi vstopil, nočem pretiravati, ampak je več zate. Ker Bog ima več zate, amen? In večina stvari, ki te Bog pokliče, ne moreš narediti. Če se neče to že opazi. Ampak večina stvari, ki ti Bog rekel, da naredi, haleluja, haleluja, amen, haleluja. Govoriš amen, ampak ne veš ti čisto točno, kako je. In haleluja, cerku, mi da ne moramo samo govoriti. Mi da moramo rasti v spoznanju. Naj notrni človek se mora jačati. Mi da moramo živeti potem, ker verujeva, ne potem, ker gleda. Jaz, če bom samo televizijo gledal, pa poslušal poročilo, jaz bom živel potem, ker gledam. Amen. Jaz, če si ne bom vzel časa za Boga, če ne bom molil v duhu, če ne bom razmišljal o njemu, kar je bilo, vsake pol ure, vsake, kar je bilo, cerko, jaz ne bom mogel živeti potem, ker ne vidim. In nekrat sem na koleno videl sebe, na kolenih videl, kako mi nekaj razlaga in me je ful slabo razlaga. In sem hotel ven, sem rekel, ta avto, jaz grem domov. To se vse dogaja v molitvi, cerkvi. Vse, haleluja. In to vse vidim, haleluja. Jezam, totalno jezam, zdaj pa vstava, to jaz grem domov in se vidim, kako hoče. In Bog pravi, ne se vidim. Vstane po mire, haleluja. Vse bo kul, kar vstane v avtu. Ne se razbude, haleluja. In pa se vse, zanimivo molitev, haleluja. Nekaj, to nisem oči, naš ti so nebesi, haleluja. Svetu bodi tvoj ime. Pozdravljam sem v rana, ki je vse zanjelo, več kot zmagovalcev. Nekrat je nekaj rana, da začneš to. To je sveti duh. Jaz in ti smo duhovno biti. Cerko, mi da se bolj duhovna, ki naravna. Amen. Poglej svoj vse, rečemo, ti si bolj duhovna, ki naravna. Ti si bolj duhovna. Cerko, duhovnega človeka. Si bolj duhovna. Duhovnega človeka noben ne more soditi, on pa vse dobro sodi. Haleluja. Presoja. On, zakaj? Ker naravni človek ne more, pa ti lahko naravni. Zato cerko, nam je vsem, ampak ti kratka dobilci, ali si bogat, ali si revar, ali si mulat, ali si belc, ali si azic, ali si cigan, ali kako. Vse. Zakaj? Ker noben ga več ne poznamo po mensu, niti Jezusa. Ampak v duhu poznamo drugi zga, amen? Zato si lahko zna človeka, ki ful dober diši, ful dober zgleda. Misliš, šel, to bo pa moj naslednji mož. Ampak, ko si malo z njim družiš, vidiš, da je to razvalina v človeka. Vedi, ko vidim, to je pobele grob. In pa greš z njim, kaj je več med, ali do...
Ti žal, da se ti je mudil. Moraš to si zapomniti, če se ti mudi, bo lepa. Poglej, kako se je Savlo mudil. Poglej, kako se je Mojzes mudil. Komu ko se je mudil, je ful zdaj traja. Ne se ti mudil, bo te duhu, haleluja. In cerko to, če to se je zgodilo, ko sem prišel v Ameriko, jaz sem pozabil vso to, to pozabiš. Ker to je taka čudna scena, da to pozabiš. Ti greš naprej, živiš svoj dan, jaz prijemo v Ameriko, vse cool, Carol, super, the best, vse cool, Carol, ja, full, kandel, zreda, kaj je bolj zaljubel na vam, jaz v njo, kaj je bolj, vse je žur. Dokler ne pride v mene, nekega dne, iz čup, iznenada, ki mi začne nekaj razlati. In ali, najprej mi začel slabo ratati, pa se pa slomil. Pa se to je to, ki mi je Bog pokazal. In sem bil ful vesel. Zato, ker sem bil to happy sam nad sabo, da jaz pa res Boga slišal. Brite mi bolj za kjel. Pa zon ga Boba, kako bo že ne. Pa mi prigo um Bog. Pa mi ne Bog pa lepo, uroka ne, važno ne, jaz jesu. Najno, pa še kum Bog tu bo dvojko, ti boj, kaj še on Bog? Bog deluje, kaj je. Ena od narod svega duha, da nam pokaže stvari, ki se bojo zgodile. Ti si ful v prednosti, če gledaš v duhu. Ful prijazni. Cerko jaz, ne vem, kaj ti vidiš v duhu, ampak jaz, že ko majhen otrok, jaz nikoli nisem šel spat, da ne bi najprej sanil, ful, buden. Jaz prej sem fizično sanil, sem buden sanil, ko sem ležel na posli, nekrat sem bil najboljši atlet. Nekrat sem bil najbolj pameten v šoli. Nekrat sem imel vse punce meni rade. Nekrat sem vse premagal. Nekrat sem bil ful dober človek. Vse one napake sem pogladil, ko sem bil šel spati. Nekrat starši so me bil rade. Oh, ali je. Sanja na angel sem bil prej sem zaspal. Sanja, čo? To je ful power. Zdaj vstajajo, vera, upanje, ljubezen, to so največje tri stvari. Amen? Prvo Korinčanom 13, največje stvari. Vera, upanje, ljubezen. Cerko, upanje, to je upanje. Veste, kaj je upanje? Upanje je slika prihodnosti, ki še ni realna. Nekaj, ko upaš, nekaj vidiš, kar se še ni zgodil. In zdaj upanje, kdor upa v človeka, bo osramočen. Upanje v Boga ne osramočuje. Ker ti začneš upati stvari, kot jih je Bog govoril. Kaj to pomeni, da jih upaš? To pomeni, da jih nisi pozabil. To pomeni, da se gledaš tako. Cerko, veste, kolikrat sem se jaz videl, gledal, ko sem se sprobrnil, jaz sem se gledal, kaj največji primigar. Jaz, ko sem se sprobrnil, sem se gledal, kaj največji čudodelc. Nekrat kam da vse kor sem prišel, so vsi uzdravili. Nekrat so ljudje začeli dolj parati, ne, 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 samo Jezus ustavljati, ne mene, jaz sem samo meso. To so Božje sanje, kaj bilo. Sem ful ljudi dvignil iz vozička, prej sem zares enega dvignil iz vozička, kaj da je ljudi. Sem ful, cerko jaz, kad sem prvega človeka z vozička dvignil, jaz sem bil odrešen pol leta. Dol leta, kaj bilo. Ker sem takoj začel to sanjati. Sem se čakal, da tri leta sprobrnem, da nekoga lahko vzvička gleda. Ampak to, kaj je Jezus rekel, da smo, smo, kaj je bilo. Amen. In bolj, kaj si neuman in mu verjamoš, boljše, kaj je. Amen, amen. 1. Korinčanom 2.12, kaj je bilo. Dobro, da gremo še v besedo. 1. Korinčanom 2.12. Oh, haleluja. Mi nismo prejeli duha sveta, temveč duha, ki je iz Boga, da bi mogli spoznati to, kar nam je Bog milostno podaril. Ful pomembno je ta. Se pravi, ta duh, ki smo ga jaz pa ti sprejela, je direkt od Boga prišel v nas. Jaz je rekel, kdor me bo ljubil, bo jaz in oče prišla živeti v njega. Bo rekel, vi ste kost moja kosti, meso mojega mesa, Kristus, upanje slave v vas. On pa bo prišel
Sveti Duh je bil v vas, zdaj na vas, pa bo prišel v vas, haleluja. Mi smo sprejeli tega duha, jaz in ti, mi dva nismo odvisna več od svojega lastnega napora, intelekta, zmožnosti, haleluja. Ampak naenkrat imamo vse eno ekstra moč, ki nam daje ful prednost pred komerkoli drugim, ki ne pozna Jezus. Kjerkoli si, na kjerkoli področju deluješ, imaš prednost. Zato, ker imaš vse duha, ki ti govori in te uči in te poje, kaj vse se bo zgodilo in te pripravlja za dobre delo, v katero te poklici. Zdaj, ena od njegovih stvari je, da nam kaže, tukaj not piše, kjere stvari nam je pretekli čast, nam je Bog že milostno podaril. Okay? In to bi rad, da zdaj razumemo, kar je od tega na te strani gre. Na te strani je bolezen. Okay? Na te strani je siromaštvo. Primankljaj. Prekletstvo. To vse na te strani. Okay? Jezus nam je že odrešil greh. Jaz in ti, drugo kričeno 5:20 prav, on piše, da je on celom svetu odpustil. On je grehe celega sveta vzel nas in je mi zaračunil njihovih prestopkov. Nam pa je podalil službo sprave, da so poslana na mesto Kristusu, oziroma da so njegov ambasadorji dogovorili ljudem spraviti se s Bogom in potem piše, da je on postal preklet v Galačani 3, da on postal preklet, da so mi dobro posvojena. In ta citat v Korinčanom pravi, da je on nase vzel, on je postal greh, piše, da sva jaz in ti postala Božja pravičnost, drugo Korinčanom 5:20. Jaz in ti sva postala Božja pravičnost, haleluja. Jaz se ti smo že postala Božja pravičnost. Ti ne boš, kot boš čez 3 leta ful moram molim postal pravičen. Amen? Ti si dele to, ti si pravičen isto kot Jezus, zato ker nimaš svojo pravičnost. Ampak imaš Božjo pravičnost. In pol v 1. Petrovem pismu 2:24 prav, da je on odnesel naše bolezni na križ, da sva jaz in ti ozdravela od njegovih ran, da sva že ozdravljena. Bog me je ozdravil, preden sem jaz bolel. A ni to dobe? Probi to malo razmisliti, da si ozdravljena, preden si sploh zbolel. Prvo Korinčanom 8:9. Poznate namreč bogatstvo Jezusa Krista, milost Gospoda Jezusa Kristusa, ki je bil bogat in je zavoljo vas obožal, da bi vi po njegovom božstvu obogateli. In celo 8. pa 9. poglavje govori o financi. Ne govori o duševnem bogatstvu, koji direkt govori o financi. Kaj se pravi, on je, Jezus je plačil vsako mojo finančno potrebo, preden jo jaz pohmal. On je videl, da bom jaz naredil prekršek in je najbolj znal za me, preden sem jaz sploh naredil prekršek. On je pa pravo rešitev za me. Bog je pa pravo za Jono ribo, preden je Jona zamočil. Kuna riba je po moja ful dolg mogla rasti. Nekoliko dolg. Po moje ne par let mogla rasti, da to pijeku zrasti. Ful dobro, da ima ženo, ki pozna Biblijo. To ti ful pomaga v življenju. In zdaj, je se rekel Marko in naj 24, kakor proste v svojem molitvi, verujte, da ste že sprejeli in se vam bo zgodilo. Amen. Okay? Se pravi, jaz te stvari, ki je Bog priskrbel, jih je že priskrbel. Te stvari moram verjeti, preden se zgodil, da sem jih že sprejel. In se mi bojo zgodili, se bojo manifestirali v mojo telesu. Jaz te moram verjeti za sosedov avto, ali pa rečemo za njegovo ženo, še bolj grafično. Ker to ni del tega, eto. Greh ni na tej strani, ampak je na tej strani. Sprej, jaz ne moram verjeti za stvari, ki niso del, ki je on priskrbel za nas.
Ampak to, kar je on priskrbel za nas, Halilo, imam jaz dele avtoriteto, da grem po to, Halilo. To je ful dobro, da veš, kadar se soočaš s kakšno stvarjo, ki ti življenje hoče vzeti. Jaz sem dobil imel od svojega ful dobrega kolega, pastorja, ki je bil tudi tukaj svojo včerko po, iz Zavda Kotle. In mi je poslal imel, kako so mu zdravniki poslali, kako je bil na nekem pregledu nekega motor po telesu in je dobil prognozo, da bo v roku 3 mesecev najkasneje po 1 letu umrl. Zato, ker človek pa še 50 let ni star. Zato, ker je nekaj v njegovo kri prišlo, en tak virus, ki ni rešitve, ni ozdravljiv, in bla, bla, bla. In tako, največ čudežov, ki sem videl v enem dnevu v svojem življenju, je bilo v njegovi cerkvi. Tam sem, recimo, žensko iz vozička, vidim, kaj v življenju ni hodil. Tam sem malo, ki so ljudje leteli po luftu, strgane mišice, vse živo je bilo ozdravljeno. En debel, kot tak, jaz sem malo debel, ampak ta človek, je bil moje velikosti pa dvakrat tako široke. In ko sem se ga samo dotaknil, je 10 metrov odletel in je pristal enemu tipu, kot da bi Leon, tudi tip je imel očal, kot da bi Leon ležel na teh moj na očalih pristal. In potem sem ga dvignil, jaz sem pa lepo zdravim, ker malo sem se ustrašil, ta ne bilo. Ker vem, da američani te lahko tožil, ko si vplev. Vem, da sem se tožil, že če daš mačko v mikrovalovku te tožil. In sem pošel zdravim. In sem vas preplašen, gledal, pa vas bil tudi z noru. In očala, zdvita, zlomec, unelečec. Kreč. In ti, in tako gledamo, pa se mu zgodil, da si pridemo po njega, si preži na te. In noben mu ni dal roke, bi postal, ko ni imel še krči zaprte. Tako je prej oči in tako leži in se je da tako očala dol, to se reč poza in očala se zdravlja. Očala se ozdravlja. Leče se za celo. Kaj bi ti nam gledal? Tako je, se zvega prašal. Wow! A bi še dodat mu to? Ja, ja, ja! Zati so bili, vse živo se. Mene je pa zdaj prišel na roke, samo zlate roke na umri. In pa gledam, kaj je to, in pridem zvečer spet na mitin, pol cerkve, sploh še iz tam ni ustala. Ko to je bilo jutro, ne bo služil, zvečer v česti prijem, pol cerkve še vedno. Kaj je to? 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 In ta pastor, pazi, on mi pošle, enkrat na mesec mi pošle, maj, kaj mu Bog govori. In to je tako učenje, recimo, tako učenje, kako v 2 minutah preberaš, ne, vsak teden. Učenje v 2 minutah, pa kakšne njegove misli. Mi pošla vsak teden. Men pa ene 6 drugim pastorem. In pol mi napiše tole, da ima še 3 mesece do 1 leta. In ne moram verjeti, da mi to piše, ne da bi rekel, a pa haleluja, to se ne bo zgodil. Nisem mogel verjeti, da ni zaključil z vero, haleluja, ta zaslučila. Ker se razumem, da si povedal, kaj se ti dogaja, zato da se lahko strinam s tamo. Razumeš, jaz vem, da mi se je robot, kar jaz vem, da rabaš vreme, da jim podeliš svoja bremena. Sveto pismo piše, ne, drug, mu da so bremena, kar je bilo, ne? Najokamo zunika, jokamo, hrbrimo te, kaj jih treba ukrbiti, kar je bilo, ne? Ne si naložimo šipke, da ga malo nosim, kar je bilo. In se bi presvečil, kako tip, zdaj pozitivan ga ni napisal, kar je bilo. Kako da ni najdel odgovor, kaj pa bo predal, to zdaj nikaj, čak, jaz pa vremam to pa to pa to. In zato, ker je Bog tak in tak, tak, se bo to pa to zgodil. Haleluj, bi rekel, haleluj, dajmo slaviti Boga. Tako pa nisem imel, kaj slaviti Boga. In sem mu napisal nazaj, haleluj, Bog, haleluj, Bog to, Bog tis, Bog te, par linkov. Dal sem mu linke s pričavanji, ki so ljudje ozdravili po veri, da si lahko na internetu kar posluša. Vse skup se stavim, dobim spet na sleden manj. Tip se še vedno vidi, kako bo umrl. Ker imam največ 1 leto še do konca življenja, sem začel razmišljati tako in potem sem to. Fuh, cirko, kako si ti? In potem sem začel razmišljati, kako se ti lahko to zgodi, cirko? Zato, ker ne veš osnovnih doktrin Božje besede. Cirko, to je osnova. Ti moraš vedeti, lej, to, kar smo prej prebrali, 1 Korinčanom 2:12. Dan, ti nimaš duha tega sveta, ampak imaš Božjega duha, da veš, kaj ti je Bog milostno podaril. Kako veš to? Ja, po duhu to veš. Kako bo te dal, mislim, ne bo ti dal, če bi se te to zgodil, da bi te dal tako prognozo, kaj boš naredil?
Ja, toliko se bo spomnil, amen. Amen. Spomnil se boš prvo Petru od vašnjih. Spomnil se boš Matej 8.17, kar je vrn. Kaj, spomnil se boš Izaijo 53.3-5. Kjer je preroška beseda, da bo on odnesel naše bolečine in bolezni, pa ima te 8-17 Jezus pridel v zdravno žensko, pa ne v pamet, da se to zgodil. Da bom jaz nosil vaše bolezni in pol peta, da pa vse skupaj v preteklo. Imate, to se zdaj že zgodil. Vi ste že ozdravili. Amen. In to bo tebe držal, ne čudeži. Zakaj? Zato, ker čez 10 let, to je bilo pred 10 leti, sem izdom dvojci, to je bilo 10 let kasneje, ti pozabiš na čudeži. Ampak ti si imel da best. Ampak zdaj vprašanje, kako ti živiš zdaj, v zadnjih par mesecev je bilo. Krščanski lajk je maraj po cilju. Tu če šprint tečeš, ga boš mogel teč kul dolg. Mogel kar dolg teč. Kako delaš, kar je bilo je maraj? Gledaj dolgoročno. Dolgoročno, narod Božji po cilju. Amen. Mora biti del tebe, mora biti Božji duh, ti po Božjem duhu veš, kaj je tvoje, veš, kaj ti pripada. Veš. In ker je bil tale nečak na srečo, sem začel razmišljati, koliko te ljudje vejo sploh v veri, kaj so koleni, sem začel moteni. In potem sem mu napisal mesič, halelo, govorim v potrej penico, zapovedujem v potrej penico, to pa to. Verjamem, da so zdravljeni v ranah Jezusa, kar je bilo. Cerkev ozdravljene pomeni vse skupaj, cel komplet. Bog ima rezervne dele za Amen. Tako, on je tvoj stvarnik, razumeš? Ozdravitelj pomeni vse, cel komplet. Ti si prejel večno življenje, zoje, življenje v izobilju. Če misliš, da je Božja volja, da si bolan, pol boš bolan. Spoposto. Če misliš, da si grešnik, boš grešil, kaj bo. Jaz, ker sem bil drugič v svojem cigaret, sem bil takrat, ker sem poštekl, da sem pravičen, kaj bo. Ne, da sem grešnik vsake tog časa. En cigaret sem rabil na dan, še vedno. In sem ga naskrivaj kadil kot kristjan. Kot odrasel človek sem se skrival po WC-jih. Dokler enkrat v avto sem si rekel, kako da ne moram biti, mislim, kaj je to z mano? Pa kaj sem jaz padil? Da me je cigaret spet zvezil. In potem sem se samo spomnil, kdo sem v Jezus. Samo tole sem se spomnil. Druga priliča. Ja sem Božja priliča. Greh nad mano nima oblasti. Mene vse, kako se počutam. Mene vse, kaj jaz mislim, kaj bilo. To je več, kot moje počuti. To je več, kot moje emocije, kaj bilo. To je več, kot moje razmišljanje, kaj je bilo. Amen? To mora biti del mene. Amen? Amen. In cerkev, ko sem, to sem dosti pedil, ko sem si izvil viz, ki sem šel v bolnici, hod, ki sem mogel se rekel, operacija, samo ne vemo, če bo uspel, ampak če ne bo šel na operacijo, se rekel, če spar tednom tudi hodat več noš mu. Ker to bo samo slabši, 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 ko imaš tok zvi, to si mi slikal to, ki se rekel, zadeva je šla ven iz, pozicije, ni čujem, da me je to bolje, jaz sem kar jokal, ko sem hodil. Ampak cerkev, ne, jaz sem govoril, ja, Izaija, Matej, Drčekov, jaz sem to govoril, ampak to ni bilo del mene. Oziroma je bilo zakopan nekje v mojem duhu, pred med mano, pa med temi citati so bili, je bilo pa gora enih nivojev strahu, skrbi, slik neuspeha, slik bolezni, bolečine, um se mi je že mešal, razumel? In kaj sem rabil? Ja, tam sem rekel, pate, jaz ne grem pod noč, jaz grem domov. Kovrimo se, kako rabim, ampak tako se. In potem bi začel, kako če bom odnašel, bo to samo še slabši vzal. Ko pate, rabim še malo časa, rabim, vrejte, rabim še malo časa, kaj je. Nisem jih hotel razlagati v Jezusu, ko sem zgledal, kaj da ne poznam Jezus, kaj je. In to ni najboljši čas, ali da jim govorim, kaj še zmagovalcem vedno. Cerkev, strah, ki bo to realiziral. Zakon strah. Bog ni suveren, cerkev. Bog ni na tole stvarjo suveren, kaj je bilo.
On je ne dao se Bogu volju. Ti se boš odločil, da boš to spremljal nekaj drugega. Božja volja se redko kdaj zgodi 100% cirko. Zato, ker mu premalo sledimo. Lahko se zgodi, ampak je v nas odvisno. Se pravi, sem šel domov, 3 dni sem se filil z Božjo besedo cirko. 3 dni sem poslušal MP3 o ozdravljenju. 3 dni, zakaj 3 dni? Ja ne, 3 dni sem rabil. Jaz sem mislil, da bom rabil, ne, par ur. Ampak, ker sem jaz nekrat začel to poslušati, ker sem se, ni, jaz nisem veril, da bi kar vstal in šel, oziroma imel sem vero, ampak premal, preveč sem imel drugih stvari sam verič, kot so skrbi, nevera, negativni imič, strah, bolečina, haleluja. In tem, ko sem po teh dneh, sem prepojil sam na sebe z besedo, sem vstal, haleluja. Sem začel stoji plastik, pa jaz sem zdrav. In sem rekel, pa jaz sem sploh ležel 9-3 dni. Zakaj? Sploh oči sem se odprel. Dajmo si pogledati ta citat. Se pravi, tale je bil ful dober. Prvo korinčanom 2.12, dobil smo duha, ne od sveta, ampak od Boga, ki nam, po kater, po tem duhu vemo, kaj nam je Bog podaril. Milost. Sploh ne po moji deli, pa pretekle čase. Ne mi je že podaril. In zdaj si poglej Efežanom 1.18. Pavel mora, Bog mora, da odpreš oči njihovega razumevanja, da bo spoznalo, kaj se je pomenil. Efežanom 1.18. Ker ta beseda je da noja. Da noja se uporablja ene parkrat v Svetem pismu in da noja je slikovit del tvojega razuma. To je ta del tvojih možganov, s katerim si predstavljal stvari. To je domišljijski del tvojih možganov. To je del tvojih možganov, v katerih mora biti upanje živo predstavljeno. Vera, ki bi rekel najte ena, vera je dokaz v stvari, ki jih upamo. Ki jih ne vidimo. Prepričanje, zagotovilo, substanca stvari, ki jih ne vidimo. Dokaz stvari, ki jih upamo. Cerko, če jaz nimam upanja, tudi vere nam je. Upanje je ful pomembna stvar. Upanje je del te domišljije, ali je bilo. In zdaj tega, ti imaš lahko to, ali nimaš tega, ali je ti lahko to govori svojimi usti, ampak del tebe morajo postati te besede, ali je ne? Beseda mora postati meso, ali je beseda mora biti močnejša od tega, kar vidiš na okol, ali ti moraš vstopiti v areno vere, ali je tukaj not, mora biti v areni vere, kar je ura. Ti ne moraš povedi hodati, če imaš pa v umu, kako boš lahko na vozičku skučal, kar je ura. Ne? Če imaš to v svojem umu, ti nisi te not. Kar je ura. Lahko si pa te not za vozičkom. Ker veš, da ne boš tam ostal, kar je ura. Amen. Kakšen kol si si lahko, no? Sam da moš jaz. Zakaj? Ko v Rimljanih piše, da je Bog vsakmu od nas dal mero vero. To je dost. Recimo vse, da ti si vernik. Ti si vernik. Dost ljudi mol za več vere. Ampak ti ne rabiš več vere. Ti rabiš manj ne vere. Zato, ko jaz rekel, gorčično zrno je že dost. Ti imaš tako vero, do, vsi se eno tmo, tako je recepo milo gore. Amen. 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 Problem, ko preveč drugih stvari za nam. Ker ti imaš lahko in vero in ne vero, vidiš se čas. Mi se moramo rešiti, ki je drugi stvari. Amen. Moda to stran, zato moramo dati besedo, ona mora iti v nas, mora iti v našo, mora nas prevzeti, da je bilo. Amen. Amen. Se pravi, da noja, Bog hoče, Pavlo, ne se nam razsvetli ta ekran domišljije. Druga stvar, kar pomeni, da noja, je spočetje. Se pravi, spočetje je, ko ženska spočne otroka in rata noseča. In to je da noja, ker ti sebe vidiš v tem, kar te Bog pokliče. Ti veš, kaj te Bog poklicu in ne glede na to, da ne vem, da se tam v eni službi, ki še ni to, ker te je Bog pokličil, ti sebe vidiš tam, ker je Bog počel. In se enostavno si noseč s tem.
Tvoj um je pripravljen. Ti sebe gledaš tam, kar Bog hoče, da si. Amen. To ne smeš dobiti. Ti moraš imeti v svojem umu te stvari, kar je bilo. Ti moraš imeti v svojem umu to, kar je bilo. In jaz sem 3 dni rabil, da sem to, da sem te citate drugo noter, kar je bilo. Da sem pošli noter, da je šla ta slika neuspehno, da sem vedel, da sem prav. Ne? Ti, če ne hodiš v tem, boš za človeka moral, da boš vprašal, kaj se te zbilo, ovo rekel, da če boš rekel, ah, Bog te ni zdravil. Kad si pa ti uvedel, kar je bilo. Jaz se spomnim, ko sem dobil klic, ta verižni mrni, pa sem odpisal, fante, brez vezi se te verižni mrni za ozdravljenje, zakaj raje ne najdete enega človeka, ki ima dosti bere, gre pa na koncu roke, položi pa bo ozdravljeno, kar je bilo. Ne, lažje je poslati 10 frendom tam mrni, kar je bilo. Pa pol njim poslati, ne še oni 10 frendom, počnem več ljudi, ki nas bo molil, večja možda se bo čudo zgodilo. Eto, in pol ful pošiljamo te mrele tam. Cerkev, veliko večji power je bližina človeka, ki prije tja, pa spusti Božjo moč. Amen. Jaz rekel, Harjo, z Božjim prstom izganjam demone. Pa rekel, polagali bote roke na bolnike. Ni rekel, molil bote za bolnike. Ni rekel, ful vas bom molil za bolnike. Ful, kjer, ni rekel, kjer se 2 ali 3 strinjajo in jih vsak postol še najde zdraven, kar kol proca se bo zgodil. Amen. Velik zmore molitev 1000 ljudi. Ne. Ljudičnega. Koliko je to ljudi? En. In valjda, pol ure kasneje sem dobil klic. Ja, a lahko prigaš še mora, da to počne? Sem šel, pa mi je bilo, da se šel to pisa. Zdaj, zdaj, kaj nimam bende čaj. Res nisem bo čaj. Ja, zdaj pa, in ko je kar zdaj, zdaj, glit na poti sem ja, a si lahko čez pol ure na tem, v trošnji bolnici. Sem rekel, ja, kaj je, ne, sem šel. In tam so vse bile punčke na mašina, tako kot da bi bil v vesolski ladji, kaj je bilo, ful tehnika napreduje. In punca bila nekog že tedno v komi, odpisal se konc, rekel ni šans, certike, bele itara. Kaj je bilo, cel, ko sem prišel, položil roke na njo, ukorabil fotra, mu dal CD za ozdravljenje, da študira, da na bilu sem ga zveral, kaj je bilo. Tip je bil poln, bere, sem bil ful vesel, kaj je bilo. Nad se ni zgodil cerkev, v naravno svetu, ko sem malo zelo, cerkev punca je zdravljeno, kaj je bilo. In pol nas nekaj nas, spet, jo, alo, spet prijaš. Skolka je bomo šel. Spet pridem in sem rekel, lej, zdaj ne bomo spet molili za ozdravljenje. Kot se bomo zahvaljevali. Kot sam mazile, ne Božja moč. Slavil Boga na dno, da je to na njem, da ona že ozdravlja. Ne bomo se vrnili na prosit nekaj, kar smo že sprejeli, kar je bilo, ne? Ampak samo svojmo veri. Sporočimo mazilenje v njo, kar je bilo, amen, to pa lahko. In pol 3 dan spet, pa spet priješ, ne bom kaj spet. Okay. Okay, prijem spet, zato ker drug dan so se je oči odprle in je začela slediti prstu. Ker to so drugi rekli, da se spraš, je čudoš. In pol sem še 3 dan, če pa sem rekel, zdaj pa nam več hodil. Haleluja. Razen, če bo kar res dramatičen, da pol me pokličke. Ampak zdaj mojte sami, haleluja. Punce od nami. Haleluja, punce je danes doma, haleluja. Punce je danes doma, zdravo, vse je kul, haleluja. Kaj je lep? Zakaj je cel? Je zato, ko 1000 mailov ne more to narediti, ne človek, ko nekaj v veri operira. Recimo v sedu, Bog te rabi. Bog te rabi. Kaj je lep? Zauzem svojo goro, kaj je lep? Kjer kot te je Bog poklical, pa je na to goro, kaj je lep? Amen? Lahko reči, moral bom za to goro. Lahko reči, jaz sem v duhu stal. Pa je tja, kaj bilo, najed Božje delo, a ne? Pa je pričuj predsedniku, kaj bilo, kako je bilo. Jaz ne vem, kaj ti sanjaš, ampak jaz vem, da sanjam, da bi imel krajše pridike, kaj bilo. Ampak ne moram sredi končati, ne? Ne morate me na sredini pustiti. Jaz se moram zaključati zdaj to, kaj bilo. Hvala, kolegi. Drugo Korinčanom 4.18. Haleluja, cerko, mi ramo besedo, moramo biti močni v besedi, haleluja, moramo hoditi po duhu. Mi se trudimo, hvala te. Mi se trudimo, da vstopimo v počitek vere, haleluja. Drugo Korinčanom 4.18.
Ker se ne oziroma na to, kar se vidi, ampak na to, kar se ne vidi. Kar se namreč vidi, je začasno, kar pa se ne vidi, je večno. Zdaj, mi da imamo full power. Mi da mislva, da to, kar vidva, je najbolj pomembno v najbolj življenju. Ker se nam avto popala, mislila, to je full problem. Cerko, jaz sem zadnjič, kad sem na avtocestu stal s svojim avtom, cerko, jaz sem vero sprostil na avto in se je popravil. Mašina me je ropotala, cerko. Buferti, avto si mi obasno sredi avtocestu. Ampak pač, samo tako sezoni, ko poveri živim. In si nisem mogel prvoščiti po drug avto še. Ampak, ali jo je sanjem, cerko, jaz se bom s Hammerjem prpelil enega tega, cerko. Vas je to, blablabla. Lej, to je na te strani. Cerko, na te strani je moj Hammer, kar je bilo. In prostor. Prostor je tudi na te strani. Kaj si rekel, prostor? Ne, da se ušči Hammer, je pred um prostor, maš. A ja, pred naš prostor. Ker jugo nije za dugo. Tle pa piše, da te stvari so za skos, ker se ne bi zapravili. Da to, kar se pa vidi, je pa za čas. Jaz ne kaj bom na avto robil. Zato, ker sem par tedno prej tist, bi mogel zamenjati, pa je zelo ful drago, na mašini en del, mi smo ga sam malo zglihali. Aleluja, in je šel. In vada, da sem ga pol z molitvijo mazilo tok dolg, da je avto začel delati. In to brez problema. Dva dni mi je še ropotal, pa me je pa to začel motati, tako da mi je nekaj. In mi je rekel mehanič, če je ropotal začel, to bo samo še bolj in bolj ropotal. In sem se takoj spomnil na ono operacijo s križom, ko so rekla, če ne greš takoj na operacijo, bo še moč še slabši. Se je že naučil, da to ni res. Da to so stvari, ki jih ti vidiš, a kaj si vidim nekaj, ki ti ne vidiš. To so pa stvari, ki so večne. Tako mora nas začeti motati nevero v nas. Efežano 4.17. Poglej še nekaj zdaj, Karelo, bod spodbujen do nas. Zato vam pravim in vas rotim v gospodu. Dobro, da nas v gospodu roti. Zato da je še hujiš, kakor ne v gospodu. Ker če te ne bi roti v gospodu, ma, brigam. Če te v gospodu roti, lahko mreš. Ne živite več, kakor živijo pogani, kako živijo v ničivosti svojega uma. Pogani oziroma praznosti svojega uma. Ne imeti prazen, recimo vsedu, ne imeti prazen um. Daj si not v um, to, kar Bog hoče zate, haleluja. Ne imeti prazen um. Haleluja, jaz bom zaključil. Haleluja, dajmo sprejeti. Ne morem iti mimo tega cerku, ki je v Mariboru. Gospa pošla na miting, kjer so se čudi že dogajali. Rekla, moj mož se je zaletel iz glavo v steno in v komi že 7 tednov. In zdravniki pravijo, da bo samo bilka. In smo molili na drobcu, da je dala njemu, oči smo se mu odprli. In me poklicala, sem prišel tja, ki je sprejel Jezusa. Si otrgu one stvari, s katerimi je dihu in je dihu brez tega. In potem sem ga hotel spojstle dvigam. In takrat je pa zdravnik not prišel v sobo in rekel, wow, kakšen čudež se je zgodil, ta človek bi mogel biti meditacija. To je čudež, da ta človek to imam, pa da govori, kva ste naredi. Se ko je Jezus to zdrav, človek je me veril in je sprejel Jezus. In tudi hodil bo, sem rekel, aj, rekel to pa. In pa je rekel Zvonko, Bog vesel, da si kakršno si, to je čudež, ampak tudi Bog te ne more ozdraviti, cel življenje boš na vozičku, ker imaš tle nekaj pretrge, ista poraka, in nekaj, bla, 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 in to tudi Bog ne more ozdraviti. Jaz sem se začel smrti. To to bolj, če se... In pa je zdravnik je šel, ni me mogu gledati. Ni me mogu gledati. Jaz po moje, ok, pa kaj še na angel ven na šutiru? In se smajil in se rekel, lej Zvonko, jaz tega moram iti. Jaz sem na sten dan šel v Ameriki, skero, v Božič, in se rekel, jaz moram iti, jaz ne bom s te hodil tep na obiske. Tele imaš 3 citate, tele 3 citate,
sem počrtil Gideonski novi zavez. Rekel, vsak dan jih preber, pa jih spoveduj, pa skozi govor, da boš hodil. Pa glej se, kada hodiš, glej se, kada so zraven, planiri, da boš hodil. Amen? Ljudje, ki se jim nekaj slabega zgodi, kaj začnejo reči? Začnejo planirati svoj neuspeh. Začnejo planirati, kaj bojo, ko nove denarje dobil, kaj bojo, ko se bo ona bolezen nadaljevala, kaj vse se jim bo zgodil, ko je bo manjka poklopila, ko se bo tišče na njih zgrnil. Jaz verjamem, da je ok, da planiraš, da se pripravljam na stvari, pa kaj je ne bo tvojem umu, ne iti spat iz temi plani, kaj boš, če ne boš, ti pa iti spat s plani, kako boš izpil. Ti pa iti spat s plani, kako si ti postal svetovna banka, kaj bilo, če imaš ta klic od Boga. Če te bo kot politiko kliče, ti pa iti spat, kako si predsednik Slovenije, kaj bilo. Ne? Ali pa vsaj kakšne nove stranke, ki bo imela prodor, kaj bilo. Amen. Ne s problemi spati hodiš. Ne v svojo spanco problemo nosi. Amen. Ti pa je tu zmanj, halilu. Amen. In pa tudi če zmanj, čim več sanji, halilu. Ne hodi tako z naravnim umom, halilu. Cerko, ko sem jaz čez tri tedne prišel z Amerike, halilu, je človek hodil. Človek je hodil. Samo 30 dni sem mu počrtil. Pa sem se že urabil, 3 dni se filati besedo na ful visokem nivoju, da sem mu v desk si dal lop. Da mi v desk ni začel motr preč, kaj je bilo. Ti pa je pa shodil, samo s 3 citati počrtil. Ugini ovak su Bibli, ni imel pojma sploh, kaj je bilo. Pojma ni imel bo, pa nič je imel Biblijo roke, kaj je bilo. Zdaj če te ne zašel, ti shodil, kaj je bilo. In jaz se nisem čudil temu, ker mi nisem hotel verekrat. Jaz sem se videl, kaj da to učiš normalna stvar. Vada, da hodeš, pa jaz pa mislim. To ni nič tazga, ali to se skozi dogaja. To se mora skozi dogajati. Hvala ti, Jezus. Kar je bilo, oče, danes nam Biblija naše pričakovanje, oče, naše upanje, ne bo spet živo, oče, moram, da nam spet daš sanje, vizije. Oče, da to, kar je v nas, je močnejši te preokon nas, oče, naša vizija, ne bo zmagovala, aleluja. Jaz, da smo res več, kar zmagovali, da nikoli ne razmišljamo, ne morem, da tam nimam dost, ne bom uspel, aleluja. Pa rečemo, aleluja, Bog iz mano, Bog proti meni. Aleluja, jaz sem bol poslovem, nisem več, aleluja. Česar, ko se rota mi bo uspel, aleluja, zato, ker je Bog z mano, aleluja. Jaz se gledam, haliluja, jaz se danes gledam v železnici, haliluja, jaz se gledam v tem prostoru, haliluja, oče, jaz se gledam, haliluja, kako govorim tisoč vernikom, haliluja, jaz se gledam v tisoč vernikom, haliluja, glej se, tako, kako Bog hoče, Bog te je že dal v prihodnosti, Bog je že dal tvoje delo v prihodnosti, haliluja. Glej, haliluja, glej se tam, ko Bog hoče, haliluja. Hvala ti, oče. Oče, ne gre vsako lažno učenje stran od nas, oče. Vsak strah pred prosperitetom ne gre stran. Vsak strah pred uspehom ne gre ven, haliluja. Vsako religiozno, tradicionalno učenje ne gre stran. Oče, naše podzavest. Amen. Vsako učenje, da mogoče pa je Božja volja, ki je slabila, ne gre stran od nas svoj imen. Bog, ti si samo dober, haliluja. Kolikrat si že nam daroval, nam ne boš spet vzel. Ti si nam že milostno daroval vse te stvari. Amen. Cerku, ker sem pisal na Facebooku temu fantu, to molitvo, me predvsem to spodbolj, kaj mi njegovi frendi, sem mu pisal, haliluja, ne skrbeti, vse bo kul. Če je ozdravljenje na tem meniju zate od Boga, pa se bo itak zgodili. Ker sem to prebral, sem si mislil, lahko zbrišam nekak, haliluja. Če bi takrat znal piratsko, kaj delal, bi to dole zbrisil, haliluja. Ti moš vijet, kaj je namenil, haliluja, amen? Kako boš lačen, pa če noš jedu, kaj je namenil, boš umrl lako, haliluja. Ti moš vijet, kaj je namenil, cerca, amen? Ti moš poznat svoj klic, haliluja, cerko. Cerko, jaz se moram gnat kam? Ja, po svoj klic. Kako se mu gnal, če ne vem, kaj bo?
se moram gnat po tem, ali ne smi biti sram. Če me bo poklical, kamer ko me poklical, me tja poklical, da sem vpliv in da sem šef tam. Ne, da šef si pa haleluja, če služiš Bogu. Bog te ni poklical, haleluja, na en nivo. Da boš tam zadnje smetalo, ko ga nobene poslušal. Bog te je poklical, tako kaj Jožefa, tako kaj Daniela, tako kaj Abrahama. Tudi ona prostitutka je rasturala sceno. Razumeš? David sploh ni bil Božji izbran. Tako je bil Sado. David je bil druga opcija. Tako je rasturo. Tam je pastirčan. Z enih ribov, nikakav. Sploh ga ni pripelo pred preroka. Ne mi govori, da si ti sam en tam pastirčan. Ko boš tako kakšen ga medveda dubil, pa leva, pa to golja. Ne? Dajmo razmišljati več. Božja volja ni poprečno slovensko življenje. Ampak je spremeniti, transformirati Slovenijo. Amen. Poprečno whatever. Kaj pa mislim, da je tudi nekaj dobil še eno posebno za nekaj? Ja, kaj pa? Za nekaj ne čaka. Gre za novo situacijo, da pa Lazar ne prevajamo. This for your nephew is like for Lazarus. In gospod verjame, da mi je zdaj rekel. And I believe the Lord told me. Dopustil sem to, I allow this, da bo potem proslavljen Božji sin. For the Son of God to be glorified. Amen. Yeah, I mean. First, I saw there was a big accident that no one wrote what it was, and I saw their Facebook, so I didn't touch anyone, they were sleeping. And I didn't know what happened, but he was close to death, and I'm like, terrible. So, I'm just kind of crying. Yeah, Kel, you told me that the people who believe that they tip Saburita Julene, but even like I felt like Mary and Martha saying, Lord, if you had been here, this wouldn't happen. In sem molila, Bog, če bi ti bil tam, se to ne bi zgodilo. In mi Bog potem govoril, da se bo moja slava razvela čez nje. To je kot prebitev. Hvala ti, Jezus. Amen. Bog je dober. Amen. In na njegovo minuju so dobre stvari. Amen. On ti ne odolkače stopeni za Jezus. Amen. Amen. Hvala ti. Hvala ti, da si ti naš pastir, da nas vodiš zmagovana čez doline, sence, teme, pogrineš na mizo. Hvala ti, Jezus. Oče, molim, da gremo čez vsako preganjanje, čez vsa nasprotovanja, Oče, polni vere, haleluja, polni zaupanja. Oče, da baziramo svoj odnos na tem, kar si ti rekel, ne na tem, kar ta svet govori. Oče, mi nismo odvisni od duha tega sveta, ampak ti si dal svojega duha, da vemo, kaj si nam že podaril, da vemo, kjera dela si na tem poklicu. In oče, da gremo bliže v ta dela, da je imenu Jezus, oče, smo nam za duha razodete modrosti, ne počiva na nas, ne bo naše oči odprte. Oče, da govorimo o stvari, ki se še niso zgodile, da se bojo zgodile, kar je bilo, oče. Da prekličamo do tvojo voljo, tvojo usodo, vsako situacijo. Oče, ne se naša prihodnost začne urejati in skladati, da lahko postane sedanjost, haleluja, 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 oče, to, kar si dal v nas, haleluja, ne se dogaja v imenu Jezusa. Oče, mi kličemo v božanski red, stvari okolo svojega življenja, haleluja, tudi, če ti se moraš omakati, ti ne moraš obstati, haleluja, ne moraš obstati proti Božjih služabnikov, v imenu Jezusa. Mi imamo avtoriteto, haleluja, da stopamo na kačinško tono in da vsako moč sovražnika, haleluja. Haleluja. Nasilno osvajajo kraljestvo, haleluja. Če mi gremo naprej v Božji moči, haleluja. V Božji moči, karkoli se nam je sladko zgodil, oče, bomo dobili sedemkrat več nazaj. Karkoli nam je hodil, če kradu sedemkrat več nazaj. Karkoli, oče, ti boš vse v naši življenjih obrnil na dobro, zato, kar te ljubimo, vsem. Kaj še ta citat prav? Bog pa obrne na dobro, je Bog pa... Zdaj pojde. A vse služi na dobro, ja. In ki ljubim ga. Ki, aha, ja, to je. Ja, oče, ti si rekel, vse služi v dobro, tem, ki ljubi Boga in so poklicani po njegovem namenu. Hvala te, da mi te ljubimo in smo poklicani v tebe, direktno. V nas je nebeški klic, ki nas kliče. Mi ne moramo biti isti.
Mi ne moramo biti povprečni. Mi ne moramo hoditi v neveri. Mi ne moramo hoditi v grehu. Mi ne moramo hoditi v kompromisu. Mi ne moramo biti lažji. Jaz, Sveti Duh nas kliče v nas, da gremo, da zauzemamo. Sveti Duh, ti nas kličeš, da gremo, zauzemamo deželo. Svojo deželo in deželo okoli sebe. Fizično, duhovno, duševno, na vseh področjih, da ponesemo tvojo slavo, tvojo kraljestvo. Ti nas kličeš iz nebe s svojim klicem. Mi te ljubimo, Jezus, aleluja. Mi smo poklicani v tvoj namen, v tvoj načrt. Nič drugega nas ne more usrečiti. Aleluja. Aleluja. Oče, molim, da skušnjava ne bo imela moči v nas, ker smo to fokusirani na nebeško kraljestvo. Aleluja, Oče. Molim, da skušnjava nas ne bo mogla ustaviti, smo preveč zaljubljeni v tebe, aleluja. In preveč sledimo tvojemu načrtu in prehitro hodimo naprej, da bilo zavi levo in desno, aleluja. Hvala ti, Jezus. Hvala ti, Jezus. Ne še bolj gori ta Božji načrt v nas, Božji planovi, Božje usode, Božji del, aleluja. Hvala ti, Jezus. Hvala ti za popolno zmago. Hvala ti, da smo zmagovalci. Mi se vidimo kot zmagovalci. Mi nismo kot kobilce v njihovih očeh, aleluja. Mi smo zmagovalci, aleluja. Mi smo več kot zmagovalci, mi smo že zmagali. Mi samo hodimo proti svoji zmagi, ki je že narejena, ki je že ustanovljena v nebesi. Mi samo hodimo proti te slavi, v katero si nas poklical. Mi se samo približujemo vsak dan temu velikemu Božjemu klicu in finišu, v katerega si nas ti poklical. Hvala, Oče, da vse, kar smo vmes zamočili, si že zbrisil, aleluja. Ti si vrgel more pozabi naše grehe, aleluja. Koliko je vzhod in zahod, da so matne, je samo gremo naprej, Oče, da usvojimo to, za kar si nas ti usvojil, kar si nas ti poklical, aleluja. Mi danes hočemo še bolj odprt razum, še bolj odprt svoj del domišljije, da lahko gledamo, Oče, svojimi očmi to, kar se še ne vidi, da se bo to zgodilo, Oče, aleluja. Ne vidimo, Oče, v nevidno, da lahko delamo nemogoče, kar je bilo, Oče. Ne bo naš um odprto, za nevidne stvari na ravnem očem, da lahko vidimo resnično stvari, resnično je to, kar si ti rekel, resnično je Božje kraljestvo, nam je bolj, ne nam bo to, kar ne vidimo, bolj resnično od tega, kar vidimo, Oče. Zato, kar to, kar vidimo, se mora spremeniti, se bo spremeniti, da se spremina vsak dan, kar je ljudi. Haleluja, vsaka ovira zgubila svojo moč v našem življenju, haleluja. Haleluja, vse premagujemo, ker te stvari so začasne, začasne in ne morejo postati pod seba, haleluja. Hvala ti, Jezus. Reči, jaz sem več, ko smo govali. Jaz sem več, ko smo govali. Česa po selota mi bo uspel. Česa po selota mi bo uspel. Jaz delam Božje delo. Jaz delam Božje delo. Hudič nima avtoriteta v moži. Hudič nima avtoriteta v moži. Hvala ti, Jezus. Hvala ti, Jezus. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. O, ha, ha, ha. O, hudič, nima šan. Nima šan. Aleluja, hudič. En si ta prav psalm, hudič, naklepa proti Božjim služalnikom, pa Bog se mu smeje iz nebes. Da bi ga dal konc, aleluja. Aleluja, hudič, vsa tvoje delce začasno. Mi imamo Boga, ki je večji. Aleluja, hvala ti, Jezus, ti si alfa in omega. Ti nas vodiš do izpolnitve tega klica. In vsak problem, ki smo ga imeli, smo samo še močnejši. Samo še bolj smo polni veri. Samo še bolj smo izpolnjeni Svetega Duha. Samo še bolj smo polni ljubezni. Samo še bolj smo polni besedi. Samo še bolj smo polni zaupanja svojega Boga. Samo še bolj smo polni upanja v Boga. Samo še bolj smo odvisni od Boga. Hvala ti, Jezus. Jesus. Hallelujah. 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 Amen. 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 Hallelujah. Upam, da ti je Bog kaj govoril danes. Hallelujah. In še bolj upam, da nam Bog še govoril vsak dan. Gremo delati njegovo delo.
Če kdo rako ni to lahko še bomo zanje. Če ima kdo kakšno besedo, še Boga lahko deli. Če ne ste pa vabljeni na biskvit, zdaj kaj spekla, če dobi biskvit, kavo, čaj, ali mogoče Ervin. Vem, da je Ervin čaj kuhal, ker sem videl, kar mu je prikipel ven. Upam, da se to ne bo kaj poznalo v kusu. In, še boljše, kralje. Amen. Gremo naprej v zmagi, kralje. Amen. Hvala ti, Jezus.